V čast in veselje mi je, da vas lahko pozdravim v tej svečani prireditvi najprostovoljec, prostovoljka v občini Šentjur 2017. Verjetno ni človeka, ki v svojem življenju še nikoli ni priskočil na pomoč. In ljudje, ki so bili kdaj deležni pomoči, praviloma želijo pomagati, ko to zmorejo. Podelimo dobro, se to množi. S tem bogatimo našo družbo in ustvarjamo lepši svet. Današnja prireditev je odlična priložnost, da se družbo opomni na neprecenljivo delo prostovoljk in prostovoljcev, ki vsakodnevno delujemo na različnih področjih za dobrobit skupnosti in posameznikov. Gre za mnogo več, kot je za brezplačno pomoč. Gre za empatijo, za dostojanstvo, za prihodnost. Prostovoljstvo ni le pomoč drugemu. Vpliva na osebnostno rast, občutek koristnosti, pripadnosti, širjenje socialnih mrež in pozitivnih sprememb. Slovenci smo znani po solidarnosti. Dobrodelnost nam ni tuja. Vzgajamo z vzgledom. Že v otroštvu so me učili prijaznosti in odzivnosti, ko je kdo potreboval pomoč ali zgolj nekoga, ki prisluhne in posluša. Čuječnost in dobrota premikajo tudi najbolj prizadeta srca. Ne obračaj se stran, le dober namen ni dovolj. Štejejo dobra dela, ki ostanejo. Hvaležna in ponosna sem, da živim v občini in okolju, ki spodbuja in ceni prostovoljstvo. Pod okriljem največje humanitarne organizacije delujemo kot dobro uigran tim. Zadnje desetletje vodim krajevno organizacijo Rdečega križa Loka pri Žusmu, ki je sestavni del močnega združenja Rdečega križa Šentjur. Zahvala za odlično delovanje gre zlasti njenemu predsedniku in sekretarki, ter seveda nepogrešljivim poverjenikom in prostovoljcem. Hvala vam. Ob tem želim spodbuditi vse, ki se šele vključujejo, zlasti mlade, da bi pogumno stopili na pot plemenitega poslanstva, pomoči sočloveku. Največ prostovoljskega dela namreč še vedno opravijo ženske in starejši od 60 let. Spoštovani, prevrednotimo vrednote kapitala, ki s sebičnostjo in tekmovanjem za dobičkom za seboj pušča praznino in opustošenje. Pomagajmo ljudem, živalim, naravi. Življenje je lahko tako lepo in preprosto. Spodbujajmo angažiranost in zavedanje o pomenu prostovoljstva, ki svojo dejavnostjo širi optimizem ter ščiti interese odrinjenih in pomoči potrebnih. Prostovoljstvo prispeva k boljšemu življenju posameznikov in skupnosti na lokalni, nacionalni in mednarodni ravni. Skupaj zmoremo marsikaj. Ustvarjajmo lepši svet. Vsakdo lahko doprinese na svoj način. Vsakdo je lahko prostovoljec. Želite organizirano pomagati? Pridružite se nam. Dragi prostovoljci in prostovoljke, prostovoljstvo je vrlina, je poslanstvo, je način življenja. Predstavlja temelj mnogih društev in organizacij v lokalnem območju. In vi ste tisti, ki udejanjate vrednote humanosti, solidarnosti in sočutja. Nesebično, brezplačno namenjate svoje znanje in čas za sočloveka. Včasih tudi, ko bi sami potrebovali pomoč in je ogrožena lastna varnost.
V prihodnje vam želim, da ohranite pravičnost ter vero v življenje in poštenje. Postati prostovoljec je poslanstvo in čast. Prostovoljec je človek, ki mu je mar. In človek se narodiš, temveč postaneš s spreminjanjem in ustvarjanjem boljšega sveta, lepše prihodnosti. In za to vam iskrena hvala.